V današnjih novicah med drugim v Šentjerneju novi koraki pri razvoju podjetništva, metliškemu statusu bronasta gazela, Jurčičev izziv z novimi doživetji. Lepo pozdravljeni. Novice začenjamo v občini Šentjernej, kjer se smelo lotevajo razvoja podjetništva. Ponosni so namreč na novo izvedeno naložbo, ureditev cestne in komunalne infrastrukture v industrijsko-storitveni coni ISC sejmišče Šentjernej, ki so jo danes uradno predali namenu. Prvi podjetnik tam že gradi poslovno stavbo. Potem, ko so pred leti komunalno opremili poslovno območje nedaleč od te cone, kjer podjetja že delujejo, zdaj torej zagotavljajo pogoje novim naložbenikom. Cela cona je velika preko 4 hektarje, ta operacija pa je opremila cono v površini 2,9 hektarja. Se pravi, komplet infrastrukturo, ceste, odvodnjavanje, fekalna kanalizacija, elektrika, voda, telekomunikacije. Se pravi, cona primerna za pričete gradnje v industrijske namene. Poslovno priložnost v središču občine so prepoznali v podjetju, ki ima zdaj trgovino v Dobruški vasi. Predvsem zaradi širitve sortimana rabimo večje prostore. Tukaj sem porodil domačini Šentjerneja in se nam je ta lokacija zdela primerna. Zaradi vsega tega gospodarstva moramo tudi mi zraven biti prisotni. Vsa zemljišča v coni ISC sejmišče so prodana, je poudaril župan. Večina lastnikov je že pridobila gradbeno dovoljenje. Tako naj bi v prihodnje zraslo še 9 poslovnih stavb. Dobri 600 tisoč evrov je bila vrednost naložbe, kohezijska sredstva in državna so bila v višini dobrega 500 tisoč, ostalo pa je financirala občina. Vloga občine je ustvarjati ustrezne pogoje za poslovanje podjetnikov, ki pa jih v Šentjerneju znajo izkoristiti. Je poleg te cone tudi predhodna poslovna cona, ki je bila odprta pred nekaj leti, se že lepo polni. So že nova podjetja, nove investicije in to je dejansko pokazatelj o tem, kako močno je dejansko šentjernejsko gospodarstvo in kako pomembno je. Tudi za jugovzhodno regijo. In recimo vaša občina je primer, da se na ravni občine se dogovorijo, vedo, kaj hočejo, tudi večino stvari sami izpeljajo in potem tudi država lažje sodeluje. Nam pa je na ministrstvo za gospodarski razvoj zelo pomembno, da se dodatno vlaga v slovensko industrijo. V prihodnje bodo v Šentjerneju gradili in ustvarjali nova delovna mesta, predvsem lokalni podjetniki. Nadaljujemo s še eno odlično novico z področja podjetništva. Družba Dnevnik je sinoči v Cankarjevem domu v Ljubljani razglasila 21. zlato gazelo Slovenije. To je postalo podjetje Pišek Vitli Krpan, eden najbolj priznanih proizvajalcev gozdarskih vitlov na svetu. Srebrna gazela je postalo podjetje Etrel, bronasta gazela 2022 pa metliško podjetje Status, letošnja gazela Dolensko-posavske regije. Bronasta gazela metliški status je družinsko podjetje, ki je na trgu že četrt stoletja. Ves ta čas razvija inovativne pripomočke za dom. Njihov poudarek je na globalni niši shranjevanju hrane v vakumu. Podjetje vodita skupaj brat in sestra Marko in Ana Čulik. Ljudem pa omogočajo, da dobro hrano lahko jedo dlje. Če imaš dolgo isti fokus in vztrajaš v zgodbi, si skozi leta pametnejši in mogoče tudi uspešnejši. Veliko dela, veliko truda, veliko vztrajnosti, z dobro ekipo, pa bo. Pa gre. Odlično gre tudi zlati gazeli, podjetju Pišek Vitli Krpan, ki je eno najbolj priznanih proizvajalcev gozdarskih vitlov na svetu. Kipec ime je izročil predsednik republike Borut Pahor. Naša firma je rasla iz nič. Začeli smo in skozi cele čase smo fejst delali. Minister za gospodarski razvoj in tehnologijo Matjaž Han je izpostavil, da podjetja gazele ustvarjajo novo dodano vrednost, so zgled in močan motivator v podjetništvu. To so podjetja, ki v bistvu
določajo smer razvoja ne samo v gospodarstvu, ampak v bistvu celotni Sloveniji. Da delamo v podjetju, ki mu zaupamo, ki raste, ki ustvarja za vse nas, ne samo zase, in potem to pretaka tudi v družbeno okolje. Projekt Gazela tako v ospredje izpostavi odlična poslovno stabilna slovenska podjetja, ki premikajo meje. Meje, nekoliko drugačne, pa premikajo tudi v Posavju. Po 2 letih gradbenih del so včeraj tudi uradno namenu predali 4,7-kilometrski odsek kolesarske povezave med Dobovo in Brežicami. Večino denarja so pridobili na evropskih razpisih, povezanih s trajnostno naravnanostjo družbe. Začetki projekta segajo slabo desetletje nazaj. Projekt smo že začeli praktično 2014, v to perspektivo od 2014 do 2020 in seveda je bilo treba kar izjemno veliko naporov, da smo prišli do končne realizacije. Sočasno za kolesarko pa država ureja tudi državno cesto, ki jo mora dokončati do leta 2024. Tako še projektirajo odvodnjavanje in pločnik v Trnju ter prehode na Mostecu. Vrednost investicije kompletne je okoli 8 milijonov, 2,8 milijonov je pa vrednost kolesarske steze. Pomembno pa je, da to večji del financira tako Evropski sklad kot i ministrstvo, tako da udeležba občine je relativno nizka, okoli 400 tisoč evrov. Krajevna skupnost Dobova s kolesarsko povezavo veliko pridobi. Po regionalki, kot sem že prej omenila, je bilo zelo nevarno se voziti in zdaj, ko bojo to lahko varno uporabljali kolesarji, bojo bistveno prej v Brežicah, bistveno bolj varni, predvsem z vidika varnosti, zato si tudi v Dobovi še želimo, da bi se ta kolesarska pot nadaljevala vse do mejnega prehoda in da bi nekako potem bilo še tudi ta del bolj varen. Nad pridobitvijo so navdušeni tudi krajani. Mislim, da to ni slaba investicija, trebalo bi pa še več tega. Ne? Posebej še danes, ko je veliko avtov in če po kolesarski stezi se vozimo, smo brez brige. Ne? Pa tudi avtomobili, šoferji so tudi brez brige, ni kolesarjev na cesti. Po novi kolesarski povezavi so se prvi popeljali učenke in učenci osnovnih šol Brežice in Dobova. Ostajamo pri cestah. Nezadržno se namreč približuje težko pričakovan zaključek projekta v občini Mokronog-Trebevno. O preboju Radna vas so se pogovarjali še v prejšnjem stoletju, udejanjati pa so ga začeli pred 16 leti z ustanovitvijo občine. V tem trenutku je vzpostavljen začasni prometni režim skozi preboj Radna vas. Po včerajšnjem slavnostnem prerezu traku je župan zmagoslavno dvignil roke. A zaveda se, da projekt še ni končan. Imamo še za približno 2 leti del, to pa na račun plazenja brežin in pa podtalne vode, zaradi katere smo mogli tudi narediti tale veliki oporni zid. Dela so v 2/3 preboja dejansko zaključena. Največja težava je bila ta ogromna količina materiala, ki smo jo mogli premestiti oziroma premakniti. V teh dogorenih rokih zadeva nam je uspela, tudi v mestu se je pojavile zaredne vode, smo mogli pač določene stvari se prilagoditi, dograditi določene kamnite zložbe. Preboj, ki si ga je zamislila takratna krajevna skupnost Trebelno, je zdaj prevozen in kar je najpomembnejše, cesta je varna za vse udeležence v prometu. Takrat ni bilo še tazga pljuženje. In so bili ljudje zelo v nevarnosti po zem spuščati se. In to, mi smo vedeli, da treba napredek narediti, mladi rastejo zad, povečuje se promet. Sama množica pove, kako smo veseli in kako ponosni smo na ta dogodek današnji, tako da jaz mislim, da je to res bo varnejši in hitrejša cesta do avtoceste oziroma okna v svet. Res je, da je preboj dolgo trajal, sam projekt je dolgo trajal, vse to bom pozabil in bomo sprida uporabili to cesto. Ki zdaj precej skrajša pot vsem, ki potujejo z Trebelnega proti avtocesti, ob tem pa je še varnejša. Ko
stanje Viška in hrvaška občina Rešetari sta prijateljske stike negovali že zadnjih nekaj let. Prizadevanja, da bi jih v prihodnje še poglobili, so nedavno kronali s podpisom listine o prijateljstvu in sodelovanju. Pobrateni občini sta prve stike na kulturnem področju vzpostavili pred približno 9 leti. U to vrijeme je počela ideja o našoj suradnji. Kroz godine smo se nekoliko puta sastajali povodom dana općine u Kostanjevici na Krku ili općine Rešetari. S potpisom listine sta se prijateljski općini zavezali k izmenjavi iskušenj in še tesnejšemu sodelovanju. Na vseh področjih zmenjava društev, oni imajo veliko društev, tudi mi imamo nekaj, samo osnovno šolo, tudi občina, pa druženje. Eno s drugim pa mislim, da bo kar prijetno. Z listino o pobratenju tretjo v Kostanjeviški občini želijo vezi na društvenem in kulturnem področju v prihodnje nadgraditi še sodelovanjem pri skupnih čezmejnih projektih in na gospodarskem področju. Pojdimo za hip na Muljavo, kjer so s pridnim delom v zadnjih letih poskrbeli za nov turistični produkt. Jurčičev izziv ponuja nova doživetja na Jurčičevi domačiji in njeni okolici. Jurčičev izziv je pripravil Javni zavod za kulturo in turizem Prijetno domače Ivančna Gorica s partnerji. Gre pa za nov razvojni projekt, s katerim želimo oživljati Jurčičevo domačijo, prinesti nove vsebine, pripraviti nova doživetja. Pri projektu sta sodelovala Turistično društvo Muljava in Petra Pevnik Okoran SP, izkušena pri pripravi pedagoških vsebin. V sklopu projekta so pripravili dva nova turistična produkta. Pripravili smo novo osveženo podobo Jurčičeve domačije, pripravili kup novih promocijskih materialov in res do potankosti razdelali zgodbo doživeti, katere bomo zdaj ponudili našim obiskovalcem. Ne gre pa samo za vzpostavitev in promocijo turističnih produktov, ampak tudi za povezovanje Jurčičeve domačije z lokalnimi društvi in ponudniki ter krepitev vezi, ki so že stkane. Vloga v projektu turističnega društva je bila predstavitev naše kulturne dediščine ter pa povezovanje vseh deležnikov v kraju, se pravi vseh domačih društev, kulinaričnih ponudnikov ter pa predstavitev naših lepot. Jurčič je povezoval Dolenjsko in naredil čudovite zgodbe, katere še danes živimo, in v tej želji, da se tudi na celem območju lokalne akcijske skupine družimo, povezujemo in sodelujemo, je ta projekt odlična osnova za to. Projekt povezuje občine Ivančna Gorica, Dolenjske Toplice, Trebnje in Žužemberk. Podprt pa je z državnimi in evropskimi sredstvi. Slovenska demokratska stranka bo gonilo razvoja v občini Brežice tudi v prihodnje, so izpostavili na predstavitvi liste kandidatov SDS na lokalnih volitvah za Brežiški občinski svet. Zavzemali se bodo za utrditev mesta in občine kot regijskega izobraževalnega, kulturnega, upravnega in športnega središča, zato bodo vse regijske ustanove v Brežicah razvijali naprej. Brežice imajo kar 67 km z Republiko Hrvaško in zato moramo utrjevati poseljenost in razvoj teh krajev, če želimo utrjevati Slovenijo in slovenstvo. Zato si bo občina Brežice prizadevala še enkrat, da postane Brežice mestna občina in s tem tudi doseže svojo pozicijo v slovenskem prostoru. V ospredju je tudi več projektov posameznih volivnih enot. Na listo so pritegnili veliko novih družbeno aktivnih posameznikov, ki skupaj z dosedanjimi svetniki in kandidati predstavljajo starostno in izobrazbeno široko strukturo občanov. Ob slovesu pa še povabilo k ogledu pravih ključev ob 20. uri, kjer bo tokrat beseda tekla o slovenskem oktetu. Prijeten večer želimo.